Projekt To sem jaz praznuje 15 let delovanja. Rotary klub Barbara Celjska pripravil dobrodelni slikarski ekstempore. V Žalcu prodali toliko vrčkov za fontano zeleno zlato, kot je občanov. Robert Pevnik morda nič več trener celjskih nogometašev. Lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Program za duševno zdravje mladih To sem jaz praznuje letos 15 let delovanja. Projekt so leta 2001 začeli strokovnjaki takratnega Zavoda za zdravstveno varstvo Celje. Danes deluje pod okriljem Nacionalnega inštituta za javno zdravje in poleg spletne svetovalnice ponuja tudi preventivne delavnice za mlade ter izobraževanje pedagoških delavcev za preventivno delo z razredi. Obletnico so strokovnim srečanjem obeležili danes v Celjskem narodnem domu. Spletna stran tosemjaz.net je v 15 letih zabeležila preko 38 tisoč dialogov med mladimi, ki so postavljali vprašanja o svojih težavah, in strokovnjaki, ki so na te težave skušali odgovoriti. Začetki niso bili enostavni, so pa mladi takšen način svetovanja hitro vzeli za svojega. Spomnim se, da smo bili takrat sami nad sabo presenečeni, mogoče tudi prestrašeni pred tem, česa se lotevamo. Namreč pred 15 leti lotice spletnega svetovanja je bilo res pogumno dejanje. To takrat ni nekako še štelo tudi za, mogoče niti bilo strokovno priznano in predvsem tudi poznano, ampak zadeva je stekla in predvsem mladi so bili tisti, ki so nam izkazali pozornost, ki so to stran prepoznali kot tisto, ki jim lahko trenutkih njihove, ne vem, čustvene stiske ali v primeru nekih hudih dilem v veliki meri pomaga. V spletno svetovalno mrežo projekta To sem jaz je danes vključenih 70 strokovnjakov, ki pri programu sodelujejo prostovoljno. Začeli smo pred 15 leti za ekipo 6 strokovnjakov. Danes je vključenih v spletno svetovalno mrežo že 70 strokovnjakov. Med njimi so zdravniki različnih specializacij, psihologi, psihoterapevti, socialni delavci, socialni pedagogi in drugi. Skratka, ljudje iz različnih organizacij, ki lahko mlade na različne načine podprejo med odraščanjem. Kot ugotavljajo v Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, je več kot polovica uporabnikov njihove spletne strani tosemjaz.net starih med 14 in 17 let. Večino vprašanj sicer postavljajo dekleta, največ pa jih je z področja telesnega dozorevanja ter telesnega in duševnega zdravja, pa medsebojnih odnosov in spolnosti. Dejstvo je, da lahko na tem mestu mladi vprašajo karkoli, pri tem ostanejo anonimni in dobijo odgovor strokovnjaka. Zato, ker pri nas imajo mladi anonimen, preprost, hiter, javen, brezplačen dostop do strokovnega nasveta. Glede na vprašanje, ki ga mi dobimo, na vsebino tega vprašanja, potem izberemo strokovnjaka, ki mu vprašanje pošljemo, on si vzame čas, na to vprašanje odgovori in potem to vprašanje se obesi, če tako rečem, na spletno stran, ki ga lahko prebere tako mladostnik, ki ga je postavil, kot tudi vsi ostali. Zato je, bom rekla, pisanje teh odgovorov še toliko večja odgovornost vseh tistih, ki jih pišemo, kajti to so stvari, ki ostanejo zapisane, ki se jih da tudi danes po 15 letih še vedno prebrati. Projekt so pred časom nadgradili in mu dodali še osebni stik. Drugi je pa program, ki teče v šolskem okolju in ga podpira 10 tako imenovanih delavnic za dobro samopodobo, delavnic, ki jih z mladostniki izvajajo, z otroci mladostniki izvajajo učitelji. In te delavnice pa pravzaprav predvsem stremijo k razvijanju socialnih in čustvenih kompetenc mladostnikov, da bi jim tako na ta način pomagale na poti odraščanja in jih pravzaprav upremlja tudi potem za odraslo obdobje, ker so zlasti v današnjem času te veščine še toliko bolj potrebne in so res tudi znak enega dobrega, zadovoljivega duševnega zdravja. Prav letos so spletno stran prenovili ter jo prilagodili tudi pametnim telefonom in tablicam. V prihodnosti pa si želijo narediti še podrobnejšo analizo dilem in vprašanj mladostnikov, s pomočjo katere bodo razvili še dodatne oblike pomoči. V torek je na domačiji Kragelj v Laški vasi nad Štorami potekal celodnevni dobrodelni slikarski ekstempore, ki so ga pripravili člani Rotary kluba Celje Barbara Celjska.
Njihovemu povabilu pa se je prijazno odzvalo kar 22 slikarjev od blizu in daleč. Slikarji so se zbrali na domačiji Kragl v Laški vasi, domači so namreč člani Rotary kluba Celje Barbara Celjska, ker so slikarjem prijazno ponudili streho nad glavo in ta je bila prav tega dne še kako dobrodošla, saj je deževni dan spremljal delo 22 slikarjev, ki so se zbrali na dobrodelnem slikarskem ekstemporu, ki ga je pripravil Rotary klub Celje Barbara Celjska. In deževni dan ni prav nič motil razpoloženja in še manj ustvarjalnega naboja vseh 22 slikarjev, ki so prišli od blizu in daleč, ne samo iz Celja. Prišli so iz Rogaške Slatine, Sevnice, Kozjega, Ljubljane, Begun na Gorenjskem in še od kje. Njihovega odziva so bili v Rotary klubu Celje Barbara Celjska seveda izjemno veseli. Ja, moram reči, da jaz sem takšne slikarske kolonije, oziroma temu se bolj strokovno reče ekstempore, jaz nisem pač med tistimi, ki sem ravno grafik, sem grafičar, že organiziral pred nekje 10-12 leti, tudi v okviru prejšnjega mojega kluba, Rotary kluba Celje. No in letošnje leto smo se pač odločili, da v našem klubu, Rotary klubu Celje Barbara Celjska, organiziramo in ponovimo zopet takšno slikarsko kolonijo oziroma ekstempore. In moram reči, da odziv slikarjev, umetnikov je bil izjemen. Skoraj vsakega, ki sem ga pozval, se je tudi odzval in ne glede na vreme, ki danes nam ni najbolj naklonjeno, moram reči, da so se vsi prijazno odzvali, tako iz cele Slovenije, niso samo iz celjskega območja, so iz Bleda, so iz Sevnice, iz Rogaške Slatine, tako da jaz sem izjemno zadovoljen na takšen odziv. Ja, krasno je zopet, mi smo to v preteklosti v prejšnjem klubu tudi delali, pa smo si pa vzeli malo pauze, zdaj smo pa štarta zopet ponovno in seveda odziv danes je tako krasen, da računamo, da bomo s tem nadelovali. Udeleženci tega dobrodelnega slikarskega ekstempora so pri Kragljevih v Laški vasi slikali krajino, ki se prav v tem jesenskem obdobju odeva upisane barve, tako da jim inspiracije ni manjkalo, razpoloženja pa tudi ne, saj so se člani Rotary kluba Barbara Celjska izjemno potrudili za njihovo dobro počutje, tudi številnimi domačimi dobrotami, med katerimi ni manjkal niti bograč iz kotla. Tako je bilo ustvarjalno delo prepleteno še s prijetnim druženjem slikarjev in ti so tega dne ustvarili kar okoli 40 slikarskih del, ki jih bodo v začetku decembra razstavili in ob tem pripravili tudi njihovo aukcijo. Mi bomo aukcijo vseh teh del organizirali v mesecu decembru. Ta aukcija bo seveda odprta za vse. Še prej pa v zahvalo seveda vsem tem, ki so darovali in danes tudi ustvarjali likovna dela, naredili tudi primeren katalog, tako da bo nekako vsem tistim, ki bodo želeli ta dela si ogledati prej, tudi na voljo. Tako kot sem že rekel, nekje v začetku decembra bomo mi tudi organizirali in naredili to dobrodelno aukcijo, ki in izkupiček te aukcije ves denar gre seveda za naš tako imenovani fond Barbare Celjske, iz katere potem črpamo ta sredstva, dajemo nadebudnim, dobrim, odličnim posameznikom, ki nadaljuje študij ali v tujini ali kje drugje in pa seveda družinam, posameznikom, ki so potrebni pomoči. Pri Rotary klubu Celje Barbara Celjska letno pripravijo kar nekaj podobnih dobrodelnih akcij za izvajanje svojega humanitarnega programa. Mi imamo ene take tri glavne projekte, eno začenjamo zopet s to likovno kolonijo, druga zadeva je potem koncert, ki bo letos v novembru, 8. novembra, glasbeno gledališče oziroma musicali, potem imamo še pa dobrodelni ples in vse te zadeve in še nekatere manjše akcije vmes. Potem preko tega zbiramo sredstva in računamo letos sega nekaj med 15-20 tisoč evrov, kar je potem seveda apsolutno vse v dobrodelne namene. Več o tej slikarski akciji pa v eni od naših oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. V Žalcu fontana Piv v zadnjem mesecu še vedno buri duhove, tokrat pozitivne. Danes so, točno mesec dni po odprtju fontane, prodali 21.306 vrček, kar pomeni, da so prodali točno toliko vrčkov, kot je prebivalcev občine Žalec.
V dopoldanskem času smo z našo kamero srečnega kupca 21306. vrčka ujeli tudi mi. Srečni obiskovalec pa je strani občine prejel nagrado in sicer vstopnico za ogled Postojnske jame. Žalčani so namreč tudi zaradi fontane Zeleno zlato že presegli okvire lokalnega turizma in se tako uspešno povezujejo tudi s turističnimi ponudniki iz Slovenije in tudi izven naših meja. Zgodba o uspehu bi lahko rekli, kljub pomislekom nekaterih posameznikov, ki so projekt že na začetku označili za napačnega in nepotrebnega. Spomnimo še, da bo fontana Zeleno zlato odprta še do 31. oktobra med 10. in 21. uro. Iz njenih pip pa bodo obiskovalci lahko pivo, ki je izvarjeno izključno iz savinjskega hmelja, degustirali spet 1. aprila prihodnje leto. Celjski nogometaši so v zadnjem obdobju nanizali dobre rezultate, saj so v zadnjih 5 tekmah dosegli 4 zmage. S takim izkupičkom bi bili običajno zadovoljni tudi v zahtevnejših nogometnih okoljih, kot je Celje, vendar se ravno v Celju zapleta. Glavni trener Robert Pevnik namreč 16. oktobra, ko se bo nadaljevalo državno prvenstvo, ne bo več vodil članske ekipe Celja. Polzelana, ki svojimi fanti na lestvici trenutno zaseda 5. mesto z le točko zaostanka za 3. uvrščeno ekipo, je ukrajinski vlagatelj razrešil z položaja. Ponudili so mu vodenje mladinskega pogona, ki je trenutno s kadetsko in mladinsko ekipo na predzadnjem mestu skupne lestvice. Pevnik, ki je v Celju pustil pečat tudi kot igralec, ima do ponedeljka čas, da sporoči svojo odločitev. V medijih pa se je že razširilo ime morebitnega Pevnikovega naslednika. Šlo naj bi za Igorja Jovičeviča, ki je nazadnje vodil ekipo v ukrajinskem Lvivu. 42-letni Hrvat je že kot 17-letnik podpisal pogodbo z madridskim Realom, sicer za B ekipo in zanj v 4 letih dosegel 15 zadetkov. Rokometaši Celja Pivovarne Laško nadaljujejo z visokim ritmom tekem v Ligi prvakov, kakor v Ligi Seha. V torek so v okviru regionalnega tekmovanja gostovali pri madžarskem Vešpremu in po pravem pretepu na igrišču na koncu izgubili za 7 golov. Za nedeljsko domačo evroligaško preizkušnjo z makedomskim Vardarjem ima tako trener Branko Tamše precej zvezane roke. Po mesecu dni so se celjski rokometaši znova pomerili z madžarskim Vešpremom in tudi tokrat ostali praznih rok. Sredi drugega polčasa so Celjani dvakrat prišli na 3 gole zaostanka, a so gostitelji odbili poskuse slovenskih prvakov in na koncu razliko povečali na 7. Pri aktualnih prvakih Lige Seha sta blestela rojena Celjana Dragan Gajić in Gašper Marguč, ki sta skupaj dosegla 11 zadetkov. V nedeljo Celjane na domačem prizorišču čaka evroligaška preizkušnja z ekipo, ki meri na sam evropski vrh s skopskim Vardarjem. Ki kaže svojo moč tako v Evropi kot tudi v Ligi Seha. Tako da je pred nami res en težek nasprotnik, ki ima kvalitetno pokrite vse pozicije v moštvu, ima tudi dolgo klop, raznovrstno igro, različne tipe igralcev in pri takšni ekipi, če želiš karkoli narediti, ne glede na to, kje igraš, moraš biti optimalen oziroma blizu tega skozi vseh 60 minut v vseh fazah rokometne igre, kaj ti nevarnost preti iz vseh položajev skozi celotno tekmo in res je zelo pomembna disciplina v igri, na kar so nas upozorili pred nekaj tedni, tukaj le v dvorani Zlatorog v Ligi Seha. Takrat so Makedonci zmagali s kar 11 zadetki prednosti. Celje se pravi, kljub temu, da je, bom rekel, relativno ali pa v določenih primerih mlada ekipa zanimiva, se je maksimalno pripravil na nas. Ne vem, kaj vam pomeni, ampak meni veliko pomeni, da so imeli 6 video analiz za tekmo vseh lige, kar se je tudi, bom rekel, videlo na igrišču, se pravi pripravili so se do najmanjše do potankosti. Tudi ena zelo zanimiva anekdota, če jo lahko zdaj povem, ko sem se pogovarjal s Toskičom, ki je bil varovanec Raula, je razložil, da vse niti oziroma večino taktičnih zamisli in vsega
ko je bil pomočnik Talanta, je imel v rokah Raul. V celjskem taboru tokrat pogled na razpoložljiv kader res ni rožnat. Če ste gledali tekmo, ste videli dve bombe na gobec, zdaj grdo govorim, od šuha, kaj je, pretres možganov, kaj je. Človek sedi dol, zombi, vid po teku. Tri poškodbe so, ko sploh ne vem, ko so se kar zgodile, Jancu, Mlakarju, pa Kodrinu. Noben ne ve niti zdravstvena služba, niti mi. Mišice, koleno, nobenega kontakta, nič. Ni jih v pogonu, ni. Mlakarja sploh ni. In še dodatna beseda o Vardarju oziroma pričakovani postavitvi obrambe. Oni si lahko privožijo vse, ker imajo tako ekipo, da lahko igrajo obe variante, sem pričakujem, ja. Mogoče. Ampak zdaj, če mogoče, ko bojo prebrali, bojo pa postali 6-0, zato ker imajo to možnost. Zato ker so tudi na zadnji tekmi proti Kristjanštatu postavili 5-1, 7-4 za Kristjanštat, hop, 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 6-0 in 6-0 plus seveda Šterbik. Kontra, bum, bum, bum. Prav zelo, zelo resna ekipa Kristjan Štada, kakorkoli pogledamo, še posebej doma. Da Šterbik ni bil na takem nivoju, bi se to pekli do konca. Jaz mislim, da je Vardar, če smo bili konkretno pri njemu, za kak razred v tem trenutku boljši kot Zagreb. Če zdaj premirjamo tekme in to kaže, oni tudi se mi zdi, da odigrajo tudi določene tekme, to kot morajo. Zato jaz pa sami vete, da ne delam razlik med tekmami, tako da pač mogoče napaka sem jaz, dokler bom trener, ne bom razmišljal na drugačen način, kot razmišljam zdaj pa. Nedeljska tekma se bo v dvorani Zlatorog začela ob 18. uri in 30 minut. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Bolj oblačno bo na severovzhodu, tam lahko pade tudi kakšna kaplja dežja. Najniže jutranje temperature bodo od 5 do 11, v Alpskih dolinah in na planotah Notranjske okoli nič. Najviše dnevne od 12 do 17, na Primorskem do okoli 20 stopinj Celzija. Soboto zjutraj bo delno jasno, čez dan pa se bo od zahoda postopno pooblačilo. Nedeljo bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem v zahodnih krajih bo občasno deževalo. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, do prihodnjič pa lep pozdrav in srečno.